Ustanovitev slovenske konference pred 30 leti je bil odločilen korak pri ustanovitvi Svetovnega slovenskega kongresa leto kasneje in njena vloga je bila pomembna pri osamosvojitvi Slovenije. Zagotovljeni so bili temelji organiziranosti društva, ki danes povezuje Slovence iz domovine in sveta v duhu narodne zavesti, znanosti, gospodarstva in kulture. Spoštovani gostje, prisrčno dobrodošli na slavnostni seji Sveta slovenske konference ob 30. obletnici delovanja. Najprej prisluhnimo slovenski himni in himni Svetovnega slovenskega kongresa, ki jo bo zapel tenorist Aco Biščević. Živi naj vsi narodi, ki hrepni dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri svita bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo. Ne vrag le sosed bo mejak. Slovincem, Slovincem, tako je mati dijala, kome je dite pestovala, kome je dite pestovala. Zato rej dobro vim, Slovincem, Slovincem. Zato rej dobro vim, Slovincem. Slovincem, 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 od zibeli do groba, ne gane moja me zvestova, ne gane moja se zvestova. S ponosom reči smim, Slovincem, Slovincem, s ponosom reči smim, Slovincem, Slovincem. Pred mikrofon vabim predsednika slovenske konference, gospoda Toneta Kajzerja. Spoštovana gospa ministrica, spoštovani predsednik Svetovnega slovenskega kongresa, člani vodstva, drugi gostje, vsi, ki nas sedaj spremljate tudi preko svetovnega spleta, v veliko čast, predvsem in zadovoljstvo mi je, da vas lahko nagovorim kot predsednik Slovenske konference Svetovnega slovenskega kongresa. Društvo za spodbujanje slovenstva in povezovanje Slovencev Slovenska konferenca Svetovnega slovenskega kongresa je bilo ustanovljeno v občnem zboru 23. marca leta 1990 v Ljubljani, na pobudo inicijativnega odbora Svetovnega slovenskega kongresa, ki je bil ustanovljen v občinah pri Trstu v začetku septembra in ima zametke v času srečanja študijski dnevi Draga 1989. To so bili začetki, jaz vem, da bo potem podpredsednik gospod Franci Fletrin orisal tudi malo potek, razvoj in vlogo tako slovenske konference, ostalih konferenc in seveda Svetovnega slovenskega kongresa. Slovenska konferenca in seveda potem Svetovni slovenski kongres je v tistih časih, ko si je Slovenija prizadevala, ko smo se Slovenci prizadevali za našo samostojnost, ko je bila sprejeta odločitev, da se vzpostavimo kot suverena nacija,
odigrala zelo pomembno vlogo pri povezovanju Slovencev v zamejstvu in v tujini. Takrat so bili težki časi, če lahko temu tako rečemo. Vse smo si prizadevali za pridobitev naklonjenosti drugih držav, velikih sil, da nas priznajo kot suveren in samostojen narod. V vseh teh letih se je tako društvo Slovenska konferenca kot celotni slovenski kongres verjamem, da je vzpostavilo kot enovita platforma za povezovanje Slovencev. Vsem tem času smo tudi zelo intenzivno sodelovali kot z vlado Republike Slovenije, kot z ustavljenimi deležniki. Jaz sem zelo hvaležen, gospa ministrica, da ste si danes vzeli čas, da ste prišli na to slovesnost. Sem rekel, gospod Feltrin, potem dal zgodovinski oris, jaz bi želel samo, da ne bom predolg povedati, da se je Slovenska konferenca, svetovni slovenski kongres seveda širil, ampak v 30-ih letih so se stvari spremenile in se spreminjajo. Zdaj smo pred novimi izzivi, tako kot slovenski narod, kot Evropska unija. Na globalni ravni se dogajajo veliki premiki v centrih moči in Slovenci tudi sedaj potrebujemo več sodelovanja, tako za krepitev naše slovenske identitete, naše kulture, naše slovenske samobitnosti in mi si bomo prizadevali seveda kot društvo Slovenska konferenca pa kot celotni slovenski kongres, da bomo to platformo krepili še naprej. Imamo veliko mladih ljudi, ki so v zamejstvu, ki so učili tudi po svetu. Mi jih vidimo kot velik potencial, da se bodo tudi vračali v Slovenijo, to nekateri pravi, ki imenuje kroženje možganov in pri tej vlogi se bo Svetovni slovenski kongres še nadalje zelo angažiral. Tako da jaz bi zdaj na tem mestu zaključil moj nagovor, se še enkrat zahvalil vsem, da ste prišli na to pomembno obletnico in si zelo želim produktivnega sodelovanja še naprej v prihodnje za dobrobit nas Slovencev in Slovenije. Hvala lepa. Sedaj bo pozdravil še predsednik Svetovnega slovenskega kongresa, dr. Boris Pleskovič. Dobar dan vsem skupaj. Jedan dan sam gost, jer današnja proslava je gospodina Takazera, tukaj veste, Slovencov. Na svetu je 2 miliona rokov. Pa hore predsednik, 2 miliona, mi tukaj predstavljamo, pa pol miliona, skrat pa 2 miliona. Po svetu imamo približno 10 konferenc, ena gor dol, recimo lanske te po zaslugi Tonata Kajzera smo dobili še nordijsko konferenco. To, kar je to ne povedal, koliko so naši Slovenci pomagali, da smo dobili priznanje in osamosvojitev. Tisti, ki so bile v Ameriki, so klicali senatorje, posiljali fakse, telegrame, pisma v Belo hišo. Eno zgodbo vam povedal Herman Zupan, je bil največji industrijalc cele Latinske Amerike, pokojni pred dvemi leti je premenil, je imel tovarno kartonov in podobne stvari, ker recimo tisto škatlice, kar dobiš noter, McDonald's, kropječke in hamburgerje, jih je on delal. In on je rekel, Boris, ker bo treba priznati Slovenijo, se še jaz menimo, ker smo veliko dal, ker je bil karakternač za zvolitev. Se je rekel, veš kaj, jutr boš priznal Slovenijo. Ampak ne sam to. Pol boš pa klical Čile, pa Uruguay, pa Mehiko, pa vse. In jem rekel, da morajo oni tudi priznati Slovenijo. No, ampak takih je bilo veliko v Avstraliji, po celem svetu in z njimi sodelujemo. Vedno več je pa naših študentov zunaj, 8000, 9000 na leto v Evropi, Ameriki, po svetu in zato zelo dobro sodelujemo z društvom UTIS, ASEF in z vsemi temi in znanstveniki in našimi strokovnjaki zunaj in delamo vsako leto dve konference zdravnikov, znanstvenikov, gospodarstvenikov, tako da. No, jaz vam želim lepo proslavo in hvala, ker sem sam gost, sem neko. Delovanje slovenske konference ne bi bilo možno, če bi njena prizadevanja ne podpiral Urad za Slovencev za mejstvo in po svetu.
Za vso podporo smo mu iskreno hvaležni. Pred mikrofon vabim zdaj ministrico za Slovence v zamejstvu in po svetu, dr. Heleno Jaklič. Spoštovani predsednik Slovenske konference Svetovnega slovenskega kongresa, gospod Tone Kajzer, spoštovani predsednik Svetovnega slovenskega kongresa, dr. Boris Deskovič, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dragi prijatelji. Slovenska država se pospešeno pripravlja na praznovanje 30. obletnice svoje državnosti. Gre za nedvomno enega najpomembnejših mejnikov v naši zgodovini, ko smo dobili svojo državo in se pred svetovno javnostjo pokazali in dokazali kot samozavesten in zrel narod, ki si upa dosanjati sanje svojih prednikov. V teh mesecih, ki prihajajo, se bomo tako ali drugače spominjali pomembnih trenutkov in ljudi, ki so zaznamovali tisti turbulentne čase, v času osamosvajanja, brez katerih bi se takrat kolo zgodovine kaj lahko zavrtelo tudi povsem drugače. Tako v procesu nastajanja samostojne države, kot v času vojne za Slovenijo in pri vseh prizadevanjih za mednarodno priznanje naše mlade države. Pri vsem naštetem so levji delež prispevali naši rojaki po vsem svetu. Pri tem pa velja še posebej počrtati napore Svetovnega slovenskega kongresa, ki že s svojim imenom jasno izpričuje, da se Slovenija duhovno ne konča na državnih mejah, ampak da slovensko srce bije po vsem svetu. Toda Slovenska konferenca Svetovnega slovenskega kongresa je še prehitela razglasitev samostojne Slovenije. Lahko bi celo rekli, da je bila podlaga za vse, kar je Svetovni slovenski kongres kot celota pomenil in naredil v tistih časih in vseh naslednjih 30 letih za prepoznavnost in uveljavitev naše države in njenih ljudi. Vseh, ne le tistih, ki živimo v matični domovini. Verjetno se večina med vami še kako dobro spominja dramatičnih trenutkov zasedanja Svetovnega slovenskega kongresa v Cankarjevem domu, prav v času napadov jugoslovanske vojske. Ne boste verjeli, tega se spominjam tudi sama. Pa tudi poročil o številnih domiselnih in požrtovalnih projektih in akcijah, ki so na povsem svoj način prispevali k izjemni hitri mednarodni uveljavitvi Slovenije. Svetovni slovenski kongres je v tem smislu odigral neprecenljivo vlogo koordinatorja in posrednika. Predvsem pa trdno oporo pri odločitvi slovenskega naroda, da hoče živeti v samostojni, neodvisni, pravni in demokratični državi. Danes, 30 let pozneje, Slovenski svetovni kongres in njegovo slovensko konferenco poznamo predvsem kot ustanovo, ki na številne načine povezuje slovenske rojake iz sveta z matično domovino. V javnosti so najbolj poznane in odmevne konference, ki sicer potekajo v sodelovanju med konferenco in kongresom, na njih pa se srečujejo slovenski strokovnjaki iz domovine, zamejstva in drugih delov sveta, z kar 10 različnih področij, od znanosti in gospodarstva, prek arhitekture pa vse do umetnosti in prava. Te konference so za naš prostor izjemno dragocene, ne le zaradi znanja, ki ga prinašajo, temveč predvsem zaradi povezovanja in utrjevanja zavesti ob svetovni povezanosti slovenskega človeka. Tu so še večeri izza kongresa, nagradni natečaji, tematski tabori, koncerti in drugo. Letošnje poletje bi Svetovni slovenski kongres, če seveda ne bi bilo epidemije, ki je tako neizprostno zarezal v naše številne načrte, koordiniral izvedbo tradicionalne prireditve za rojake vsega sveta, dobrodošli doma. Velja pa zato v tej priložnosti posebna pohvala in zahvala za domiselno in hitro ter uspešno organizacijo poletnih jezikovnih počitnic na Livku za repatriirane iz Venezuele. Spoštovani, Slovenska konferenca Svetovnega slovenskega kongresa skozi 30 let delovanja ostaja zvesta svojemu osnovnemu poslanstvu. Povezovati slovenske rojake po vsem svetu z matično domovino. Povezovati slovenstvo z namenom, da ohranimo in obranimo čut za slovenski jezik in kulturno izročilo. Slovenski duh in narodno samozavest. Ter krepitev in utrjevanje čuta za slovensko državnost. Dovolite mi, da se vam za vse vaše delo tako v svojem imenu kot v imenu Vlade Republike Slovenije iskreno zahvalim, ter vam iz vsega srca želim vse dobro še naprej. Iskrene čestitke predsedniku, gospodu Kajzerju, vsem vašim sodelavcem pa tudi vsem, ki skupaj s konferenco ustvarjajo odlično popotnico. Vsem nam pa želim seveda veliko zdravja.
Naj to priložnost izkoristim še za izročitev priznanja Urada Republike Slovenije za vse delo, ki ste ga opravili do sedaj v teh 30 letih in tudi kot spodbuda za uresničevanje vseh izzivov, ki ste jih tudi že prej omenjali pri povezovanju Slovencev, naših rojakov širom sveta. Da bomo skupaj močnejši, krepkejši, boljši in da bo naša država kot Slovenija resnično vele sila na zemljevidu držav. Moram se iskreno zahvaliti gospe ministrici v mojem imenu, v imenu vseh, ki so sedaj v vodstvu, v članstvu in v imenu vseh, ki so gradili to pomembno platformo skozi teh 30 let. Tako da še enkrat najlepša hvala in to nam bo dodatna spodbuda še za bolj poglobljeno in intenzivno delo. Hvala lepa. V letošnjem letu je po procesu repatriacije v Slovenijo prišla skupina rojakov iz Venezuele. Danes pozdravljamo med nami Armanda Nunez, ki nam bo zaigral na violino. Let delovanja Slovenske konference je obdobje, na katero smo lahko ponosni. Večji del te poti je vse skozi bedel nad strokovnim delom Franci Feltrin, ki danes opravlja funkcijo podpredsednika. Vabim ga, da nam poda pregled bogate zgodovine dela našega društva. Spoštovana gospa ministrica, dr. Helena Jaklič, spoštovani gospod predsednik Svetovnega slovenskega kongresa, dr. Boris Peskovič, spoštovani gostitelj, predsednik Slovenske konference, gospod Tone Kajzer, spoštovani vsi, ki ste se danes udeležili te skromne počastitve ob naši 30. obletnici ustanovitve Slovenske konference, da obudimo spomine na enega od pomembnih kamenčkov v mozaiku samostojne države. Naj bo to obeležje in srečanje kljub skromnosti prijetno. Se upravičujem gospodu predsedniku, datumi so nekako pomešani, jaz imam datume iz arhiva.
Ko je gospod Viktor Blažič 2. septembra leta 1989 na študijskih dnevih v Dragi predlagal za ustanovitev svetovnega kongresa, svetovnega sloveza, ki bi znova povezoval Slovence iz diaspore in Slovenijo. Si zagotovo ni mogel misliti, da bo njegova pobuda vzbudila tako veliko zanimanje. S posebnim nadušenjem pa so jo sprejeli predvsem Slovenci po svetu. Naj poudarim, da pri tej pobudi je sodeloval dr. France Arhar Habjan iz Kanade in gospod Vladimir Habjan iz Slovenije, ki so sedeli ob kavi in se dogovorili za ta projekt. Slovenska javnost takrat o tem, razen redkih intelektualcev, ki so se študijskih dni na Dragi udeleževali in bili ob tej pobudi prisotni, ter tako z vsemi seznanjeni, ni vedela slovenska javnost skoraj nič. Slovenska politična pomlad je bila takrat v polnem prebujanju in tako so bili dogodki izven Slovenije manj pomembni. V naslednjem letu, natančneje, 3. septembra 1990, je bil na študijskih dni na Dragi že imenovan pripravljalni odbor za ustanovitev svetovnega slovenskega kongresa. Za predsednika odbora je bil imenovan Bojan Brezigar iz Trsta, za tajnika pa gospod Vinko Ošlak iz avstrijske Koroške. Osnovna naloga pripravljalnega odbora je bila, da uredi vse formalnosti in zakonske priprave za sklic ustanovnega zbora za svetovnega slovenskega kongresa. Dogodek naj bi po predlogu, ki ga je podal dr. Dimitrij Rupel, potekal 27. in 28. junija 1990 v Ljubljani. Predlog je podkrepil z dejstvom, da se takrat v Sloveniji mudi največ Slovencev iz diaspore. Temu predlogu so nekateri ostro nasprotovali. Dr. Dimitrij Rupel je ustrajal, da ima ustanovitev svetovnega slovenskega kongresa kot enega od namenov tudi doseganje sprave in tako edino smiselno, da se dogodek zgodi v Sloveniji in to v Ljubljani. Po burni razpravi je prevladal razum in obveljal je, da se predlog, da bo ustanovni kongres. Da bo ustanovni kongres, zasedanje ustanovnega slovenskega kongresa potekala v Ljubljani in ne v Parizu ali na Dunaju, kot so predlagali nekateri. Glavno vprašanje je bilo, kako čim več Slovencev po svetu obvestiti o pripravah, realizaciji in ustanovitvi kongresa. V razpravi je dr. France Habjan iz Kanade podal predlog, da naj bi Slovenci po svetu ustanovili konference, ki bi na nivoju države povezovali posameznike in društva, v katerih so že vključeni številni Slovenci v svetu. Se pa dr. Habjan ni strinjal, da bi bila ta konferenca potrebna tudi v Sloveniji. Po kratki razpravi in udeleženke Drage ter poslanke vladajoče koalicije Demos, gospe Spomenke Hribar, ki je obrazložila potrebo po takšni konferenci in prepričala vse, ki so v začetku dvomili v smisel in potrebo po takšni organizaciji v Sloveniji. Še vedno pa je veljal podatek, da mora biti sedež svetovnega slovenskega kongresa in njegov predsednik izven Slovenije. Pri tem se je pokazalo, da nekateri Slovenci iz diaspori še vedno ne zaupajo slovenski politiki, da resno misli o opravi krivic, ki so jih doživeli, ko so morali za golo preživetje zapustiti domačo ognjišče in zbežati v tujino. Zakon je bil potreben tudi zato, da bi se lahko ustanovnega zasedanja udeležili tudi Slovenci, ki so že desetletja. Za ustanovitev slovenske konference je bila zadolžena gospa Spomenka. Po vojni pobegli Slovenci v tujino,
so še vedno imeli prepoved vstopa na ozemlje takratne Jugoslavije in tako tudi na slovenska tla. Zato je vodstvo pripravljalnega odbora za ustanovitev slovenske konference takoj po registraciji le-te pisno zaprosilo republiškega sekretarja gospoda Igorja Bavčarja za sprejem. Na sprejemu so mu predlagali, da bi službe sekretarijata za notranje zadeve, kot so se takrat imenovali, zunanje zadeve, pripravili zakonski osnutek za sprejem zakona o amnestiji vseh Slovencev, ki so se po drugi svetovni vojni zatekli v tujino, kot tudi njihovih potomcev. Da bi lahko brezpogojno in brez strahu pred posledicami po desetletjih na tujem ponovno stopili na domača slovenska tla. Zakon je bil potreben tudi zato, da bi se lahko ustanovnega zasedanja Svetovnega slovenskega kongresa udeležili tudi Slovenci, ki že desetletja niso smeli prestopiti slovenske meje. Namen zakona je bil tudi pripraviti korak k spravi med Slovenci doma in Slovenci v diaspori. To idejo so podpirali predvsem politiki koalicije Demos in tisti, ki niso bili obremenjeni s preteklostjo. Ustanovitev Svetovnega slovenskega kongresa je po desetletjih združil dele narodovega telesa, ki jih je komunistična revolucija pognala iz domov na vse strani sveta. Ob tem je bilo veliko upanja, da se bo pomirilo povojno sovraštvo in bolečina vseh Slovencev, ki so se, da bi ohranili lastna življenja in življenja svojcev, razbežali po vsem svetu. Predlog zakona, ki ga je predlagal sekretarijat za notranje zadeve, v sprejem, takratni še tridomni socialistični skupščini, je bil kljub nasprotovanju nekaterih poslancev iz vrst strank, ki so bile organizirane iz Zveze komunistov, sprejet predvsem zaradi enotne in močne podpore Demosovih poslancev. Slovenska konferenca je bila registrirana 18. novembra 1990. Ustanovni zbor Slovenske konference pa je potekal 14. januarja 1991. Za predsednico je bila izvoljena gospa Spomenka Hribar, danes dr. Spomenka Hribar, ki je bila takrat poslanka vladne koalicije Demos. In prav po njeni zaslugi je Slovenska konferenca dobila prostore na Cankarjevi cesti 1/4. V Ljubljani, v kateri smo se do leta 1919 uspešno delovali. Danes smo v obnovljenih prostorih nekdanje občine Bežigrad. Želimo si, da bi bili ti prostori novi dom Slovencev iz Slovenije, sosednjih držav in sveta, saj bomo le tako dosegli želene cilje in namen za dan ob ustanovitvi Slovenske konference Svetovnega slovenskega kongresa. Slovenska konferenca je ob začetku pričela z izdajanjem revije Slovenski svet, v kateri so bila izražena stališča posameznih pisev in tudi zgodbe, zaradi katerih so številni bežali tujino. V reviji so bili objavljeni tudi pomembni zakoni kako pridobiti državljanstvo in, na primer, zakon o denacionalizaciji. Žal je revija kmalu prenehala izhajati, saj so usahnila donatorska sredstva podjetij, ki so po osamosvojitvi postala nerentabilna ali pa so celo prenehala s svojim poslovanjem. Vendar je tedanja predsednica Slovenske konference, gospa Spomenka Hribar, še pred prenehanjem izhajanja revije s pomočjo donatorjem uspela izdati naročilo za izdelavo spominskega kovanca slovenskih zlatnikov kot simbol slovenske samostojnosti. In prav zaradi zlatnika oziroma zlatnikov, ki jih je nekaj poniknilo neznano kam, je prišlo v Slovenski konferenci do prerekanj in spora. Preostanek zlatnikov je sedaj varno shranjene v bančnem trezorju in so v lasti Slovenske konference. Občasno jih Slovenska konferenca po sklepu sveta podeli zaslužnim posameznikom za njihove zasluge pri osamosvajanju Slovenije, povezovanju Slovencev po svetu, izjemnemu zauzemanju za cilje navedene v statutu ali za njihovo dolgoletno podporo Svetovnega slovenskega kongresa ali Slovenske konference. Kot je moč razbrati iz dokumentov, je prišlo do nesoglasja tudi v vrhu tedanje vodstva. Zato je predsednica Slovenske konference predčasno odstopila. Na izrednem zboru je bila za novo predsednico izvoljena dr. Irena Misler.
Z veliko željo, da bi nadaljevala delo svoje predhodnice, se je zapletla v stare razamere in spore. Vse tako je mogoče razbrati iz njenega zadnjega poročila in dokumentov, ki jih hrani Slovenska konferenca. Zato je del članstva zahteval tudi zahteval in dosegel izredni zbor, na katerem so izvolili novo vodstvo. Moram pa povedati, da je bilo tudi v prvih štirih letih dela Slovenske konference zastavljenih veliko raziskovalnih nalog, v katerim so bili povabljeni strokovnjaki posamezne iz tujine in Slovenije, a žal so po večini zaradi pomankanj financ in številne raziskovalne naloge ostale v predaji. Tako je predsednica Irena Mislej zapisala v svojem zadnjem poročilu. Izredni občni zbor Slovenske konference, tretji izredni zbor, je potekal 24. junija 1995 v Celju. Na njem je bilo izvoljeno novo vodstvo, za predsednika pa je bil izvoljen gospod Daniel Starman. Za tajnika pa moja malenkost. O prevzemu, kako je ta potekal, naj vsem... O prevzemu, kako je ta potekal, kaj vse sem ob tem doživel in v kakšnem stanju sem prevzel Slovensko konferenco, tako slovesen dogodku, kot je danes, ni spodobno. Zato se bom raje posvetil uspešnemu 30-letnemu delu Slovenske konference. Naj bo zelo pomembno, da omenim drugo zasedanje Svetovnega slovenskega kongresa, ki je potekalo 24-25. Junija leta 1994 na Dunaju. Za novega predsednika, prej je bil to gospod Boris Brezigar, je bil izvoljen dr. Jože Berk. V statutu Svetovnega slovenskega kongresa je še vedno določba, da mora biti sedež in njegov predsednik izven Slovenije. Dr. Jože Bernik je kljub temu želel, da bi imel pisarno v Ljubljani, v kateri bi lahko deloval, ko bi prišel v Slovenijo. Žal, ni bilo prostora v tedanjih prostorih Slovenske konference na Cankarju 1/4. Saj je do tedanja predsednja Slovenske konference dr. Irena Mislej temu ostro nasprotovala. Dr. Jože Bernik je kljub vsemu razumel star pregovor, ki pravi daleč od oči, daleč od srca. In je zato na svoje stroške najel prostore na Prešernovem trgu 3 v Ljubljani, kjer je ob večkratnem vsakoletnem prihodu v Slovenijo uradoval. V upanju, da bo tako zbližal stališča ter utrdil sodelovanje s Slovensko konferenco. Je večkrat želel vzpostaviti stik s tedanjo predsednico, a je vedno ostal neuslišan. Nezaupanje med Slovensko konferenco in Svetovnim slovenskim kongresom se je v tem obdobju vedno bolj poglabljalo. Novo izvoljeni predsednik Slovenske konference, gospod Daniel Starman, ki je žal že pokojni, mi je prvi dan mojega uradovanja zadal nalogo, da storim vse, kar je v moji moči, da bi predsednik Svetovnega slovenskega kongresa, dr. Jože Bernik, dobil svoje prostore v prostorih Slovenske konference. Ko se je predsednik Svetovnega slovenskega kongresa priselil v skupne prostore na Cankarju, je predsednik Slovenske konference šel še dlje. Predlagal je, da bi Slovenska konferenca in Svetovni slovenski kongres imela le skupne prostore, ampak imela ne le skupne prostore, ampak tudi zaposlene. Saj Svetovni slovenski kongres ni imel redno zaposlenih ljudi. Dogovor o delitvi prostorov, denarja ter skupni administrativni moči oziroma zaposlenih je bil podpisan leta 1996. In vse od takrat dalje Slovenska konferenca in Svetovni kongres skupaj izvajata vse projekte. Prav tako smo vse od podpisa dogovora, žal že obeh pokojnih predsednikov, skupno načrtovali projekte in zastavljali nove. Na skupnih sestankah smo se pogovarjali o vseh dejavnosti in tudi problemi, ki so se pojavljali ob tem. Prav tako o vseh načrtih in potrebah se dogovarjamo še danes. In upam, da me sedaj slišita oba predsednika, da se kot najstarejši iz vodstva iskreno želim, da bi bilo to tudi v prihodnje. Že v letu 1998 smo skupaj organizirali prvo konferenco zdravnikov iz Slovenije in sveta.
Konferenca je bila zelo uspešna, tako da smo letos načrtovali že 11. konferenco zdravnikov, določili smo že teme za njo, žal jo je nam strašni tujec z imenom koronavirus preprečil izvedbo. Po slovenski konferenci smo pri slovenski konferenci smo nekaj let, trikrat letno, izdali revijo pod imenom Glasilo. Kljub temu, da je bila revija zanimiva in zelo brana med Slovenci doma in tujini, smo bili prisiljeni tudi Glasilo, tako kot predtem Slovenski svet, zaradi pomankanja finančnih sredstev ukiniti. Številni dogodki, ki so potekali v okviru slovenske konference, so se dogajali v veliki dvorani na Cankarjevi 1, ki je bila ob ostalih prostorih prav razkošnja. V njej smo prirejali slikarske razstave, pogovore in literarne večere ter večere z raznimi folklornimi skupinami slovenskih društev, po večini iz Italije, Avstrije, Mađarske in Hrvaške. Neredko so bili naši gosti tudi društva in predstavniki društva iz bolj oddaljenih držav, naprimer Nemčije, Kanade, Avstralije, ZDA in Argentine. Dogodki so tako potekali z različnimi temami in različnih krajev. Upleteni so bili različni izvajalci iz Slovenije in tujine, da smo kar težko našli skupno poimenovanje za tako razvrstno dejavnost. In nazadnje smo poimenovali večerji za kongres. Prav tako smo pomagali Slovence brez slovenskega državljanstva. Nekateri so to so se na to vpisali na slovenske fakultete, drugi pa so se po nostrifikaciji izobrazbe, pridobljene izven Slovenije, tudi zaposlili ter si v Sloveniji ustvarili dom in družino. Mladi, ki so se večkrat udeležili tabora, katerega organizira naš strokovni sodelavec Luka, so z leti postali animatorji in tudi naši občasni zunani sodelavci. Številni smo z nasveti in napotki pomagali pri uveljavljanju pravic z zakona o denacionalizaciji. Zanimivo je, da je k nam s tem vprašanjem prišlo več ljudi iz Slovenije kot iz tujine. Prav tako so med nami k nam prihajali posamezniki z vprašanji, kam se morajo prijaviti oziroma vložiti zahtev za upravičenci po zakonu o popravi po vojni storjenih krivic. V času, v katerem se nahajamo, mladi izobraženci odhajajo v svet in se ne vračajo. Zato se Slovenska konferenca Svetovni kongres čutita poklicana, da svoje dosedanje delo nadgradita in prilagodita potrebam generacij Slovencev, ki so po osamosvojitvi ošli v svet. Pri tem ne gre zgolj za vračanje mladih izobražencev, predvsem naj bo izpostavljeno povezovanje in sodelovanje na vseh nivojih znanosti, gospodarstva in kulture. V 30 letih obstoja konference in preko neposrednih stikov Slovenci po svetu sem najbolj izkusil oziroma se od njih najbolj naučil, kako bi morali mi, ki živimo tu, spoštovati, ceniti tudi bodočim rodovom ohraniti slovenski jezik, vero, kulturo in narodne vrednote, ki so jih nam zapustili naši. Naj Bog ohrani našo domovino, da bo dom vsem Slovencev sveta, tako kot smo zapisali v 3. člen naše ustave.
Danes imamo priložnost, da se ogledamo razstavo slikark Marjetke in Andrejke Dolinar. Umetnici sta rojeni v Argentini, medtem ko Marjetka živi v Sloveniji, pa njena sestra Andreja živi in ustvarja v rodni Argentini. K mikrofonu vabim Marjetko, da nam spregovori o razstavljenih delih. Lep dober dan vsem skupaj, vsi lepo prisrčno pozdravljeni. Posebno pozdravljam ministrico za Slovence po svetu, dr. Heleno Jaklič, predsednike, podpredsednika in vse ostale člane. Najprej, preden bom na hitro mal predstavila najni opus slikarski obeh sester, želim povedati, da nasplošno slikar ne govori o lastnem delu. Vedno lahko samo pove, ali je zadovoljen s svojim delom ali ne, ali so ga ljudje razumeli svoje sporočilo ali ne, ampak vendarle bom samo na hitro povedala, kako so bili najni začetki za sestri Dolinar oziroma za Andrejko in z menoj. Torej, začetki so bili, začetki so bili akademski. Kaj pomeni akademski? Akademija pomeni, akademija je nekaj zelo dobrega, to je šola, to je ABC slikarja, ker če ne bi bili amateri. Na začetku seveda sledimo tisto šolo, tisto, kako postavljati, bom rekla, kozarček, platno, jabolko, a ne? In to je tist ABC in šola, ki jo potrebujemo slikarji za začet naše delo. Ampak z leti, če bi človek rekel jaz, da še vedno akademski, to pa že ne bi bilo tako dobro. Ne? Torej, slikar se razvija, slikar začne občudovati naravo, začne ponavljati kakšne stvari po svoje in tako začne in raste v svojem stilu in v svojem slogu. Bi rekla tako, najna prva razstava je bila v Slovenski hiši. Andrejka je diplomirala dosti prej, starejša sestra, se je poročila, imela otroke, na to sem diplomirala jaz. Andrejka je malce zamrznila ta poklic in jaz seveda ob zaključku moje diplome jo ponovno potunkam v ta slikarski svet. A ne? Andrejka je najprej bila zelo malce skeptik in je rekla, ne Marjetka, se jaz bom slikala samo zase, ti pa pojdi v svet. One, sem rekla, bova slikala obe, jaz bom nesla tvoje slike pred komisijami in res tako se je začelo in nekako sestri Dolinar sva šli v argentinski svet, še prej pa v slovenski. Najna prva razstava je bila v Slovenski hiši. Seveda veliko treme, a ne? Takrat so bili seveda še živeči zelo kulturni ljudje, vsa slovenska srednja, Fink, Grzinič, France Ahčin, Ivan Bukovec. A ne? Medve so takrat bili mladi slikarki, to že govorimo 30-35 let nazaj. In seveda z veliko tremo a ne, sva šli prositi za prostor, a ne, kaj se bo zgodilo. In so rekli, seveda dekleta boste razstavili, ampak morate prositi dovolenje monsenjorja Oreharja, to je bil pa naš duhovni vodja. Takrat je bilo vse že zelo strogo. Ne? No, in je rekel, ja, dekleta, boste lahko razstavili, ampak da ne bo nobene golote. Ja, sem rekla, monsenjor, bodte mirni, sem rekla, sej seveda bodo tiho žitja, pa še tudi kakšne pokrajine Slovenije. Da smo ja pomirili, sej, lejte, telo je nekaj svetega, to vemo, da je nekaj svetega in božjega, ampak takrat je bilo tako, danes je malce drugače, a ne? No in res je bila prva razstava, je bilo veliko ljudi, kritike so bile zelo pozitivne in kaj je bilo za naju, da sva bili v slovenskih časopisih, a ne, Svobodna Slovenija, Oznanilo, Glas kulturne akcije, ne, sestri Dolinar, vzpon sester Dolinar. No in to je bila najna prva razstava. In razni slikarji so rekli, ja, dekleta, zdaj pa ven iz tega, niso rekli geto, iz tega slovenskega sveta, zdaj pa v argentinski svet, a ne? Zdaj pa ven, pokazati, kar znate. No in res, prva, torej druga razstava v argentinskem svetu, a ne? Mi moramo vedeti, da je takrat, ko sem jaz zapustila Buenos Aires je imel 15 do 16 milijonov, če se ne motim, to je bilo 30 let nazaj, danes jih je več kot 20 samo v Buenos Airesu. Torej, prodret v tem Buenos Airesu je bilo zelo težko.
in vedno sliko pod pajsko, ne, in tist kurikulum, ki je bil zelo skrčen na začetku. Ne. Takrat se, ne, in smo morali kakšno večko dodati, da ja bo zgledalo več. No in so lepo predstavili pred komisijo glavnega centra Kultural San Martin. To je največje središče kulture v Argentini, v Buenos Airesu. In seveda to je bil en zelo imeniten prostor na četrtem nadstropju, sala Salon Enrique Muinho. In zato sva se medej potegovali. Ko sva pokazali najprej pred komisijo fotografije, ja, fotografije so v redu, pa imate že nekaj življenjepisa, pa jo bomo poklicali. In seveda večkrat je bilo tako, ali so poklicali ali ne. Ne, medij so bile že prisotne v kakšnem jesenskim salonu ali pa pomladanskem salonu, ampak v tem centru pa še ne. No in res čez teden dni pride pisni odgovor, ne? Ja, sva sprejeti, ampak za eno noč. To je noče unika, note unika. Ne? Zdaj, to pa pomeni dvoje. Ali ker ste preveč slavni, ne? Ker hočejo samo vas vaju videti, ne? Dve sestri in čez 20 let, ne vem, ali bo ali ne, ali pa da vam ne zaupajo. In je bilo drugo, zaenkrat nam niso zaupali. In se zgodi dan razstave, a ne, v tem imenitnem prostoru, seveda je bilo ogromno ljudi, smo imeli enega od najglavnejših kritikov, Luis Villaruel, Španc, in Andrej, ker je stavila takrat argentinske pokrajine, a ne, argentinsko pampo, jaz sem se pa lotila 8 slik Beethovenove 6. simfonije Pastorale. In seveda, no, veliko ljudi, kritika pozitivna, in organizatorji so nas gledali od daleč in so prišli do naju in so rekli, dekleta, se opravičujemo. Slike so bile dobre, kritika je bila pozitivna, postavitev razstave je bila dobra in imenitna publika. Ne, takrat je bila tudi ne samo Slovenci, pač Argentinci, pa tudi Hrvati, ne, hčerka Marica Meštrović, od Ivana Meštrovića hčerka, ne, Dučmelić, Franceja Hčin, Ivan Bukovec in tako naprej. No, medije so bile zelo veseli takrat, ne? Takrat je bil on močen uspon, kot bi rekla Sofia Loren, dečina čita Hollywooda, ne? Velik uspon iz lokalnega kina v veliko dvorano. No, to je bila druga razstava, zelo pomembna, in slovenski časopisi so že opisali takrat, da prav v tistem prostoru je pred nekaj leti razstavil Lojze Spacal. Ne, in za naj je bilo to silno pomembno. Ne. Od takrat sva imeli že en določen renome, vedno je bilo več življenjepisa, vedno sva delali naprej. In bom imenovala samo eno tretjo prelomnico v najinem slikarskem, bom rekla, življenju, je pa to, da sva razstavile v Sloveniji na dan 25. junija 1991. In to je bila Škofja Loka, ko sem spoznala Mojmirja Tozona pol leta prej. Jaz sem se takrat prišla še po zimi leto 90 na 91, sem se udeležila plebiscita in za mene je bilo, ne vem, ena prerojenost, ne? Kaj je bilo takrat, kakšni časi. No, in ker je Mojmir Tozon se že ukvarjal takrat s politiko, pa z slikarstvom in tako naprej, z kulturo, jaz sem slišal, da sestro razstavljate, a bi vedve razstavile 25. junija 91. v Ljubljani, v Škofji Loki, seveda, sem rekla, z velikim veseljem. No, in ko smo pripravljali to razstavo, seveda, to je bilo še dopisovanja, ne, jaz pravim z golobom, ne, ker ni bilo tega virtualnega povezovanja, ne, in Marjetka, kdo ti bo pa recitiral, me vprašal. Ja, seveda, Tone Kuntner, ne? Tone Kuntner. In Tone Kuntner vpraša Mojmirja Tozona, zakaj on? Ker smo ga pa Toneta Kuntnerja pol leta pred mojim odhodom slišali prav v tem glavnem centru San Martinu recitirati. No, tako so te začetki bili in veliko, torej skratka, nam je veliko pomenilo, pol je bila 10-dnevna vojna, po 10 dneh sva nadaljevali v Mariboru in v Kranju, pol sem se jaz vrnila, jaz imam zaključeno profesuro, sem poučevala v osnovnih in srednjih šolah
No, na kar je leto 92 sem se pa odločila, da pridem za eno leto v Slovenijo. Tisto eno leto se je pol raztegnilo na 25. In dan sem jaz ponosom lahko povem, da sem v pomembnih trenutkih navzoča v tej, bom rekla, moderni slovenski zgodovini. A ne? Zadnje desetletje sem se ukvarjala z Hudojamo. Jože Dežman me je pred 10 leti poklical, če želim sodelovati. Sem rekla, seveda, to je bila ena žalostna tematika. Še danes, ko se spomnim, je hudo, ampak z velikim ponosom in častjo sem jaz to delo opravila. Nastale so skice Hude jame, na to pa velika kompozicija slovenske gernike, ki danes visi v katedrali v Nabrezju. Jaz bi mal z najinim delom zaključila, da ne bom predolga in na hitro bom mal razložila, mal se boste morali obračati, na splošno vedno sem ob sliki. Bom to rekla, slikar nikoli ne govori o lastnem delu, ne? To bodo vedno kritiki, umetnostni zgodovinari ali zgodovina sama. Ampak vendarle bom samo povedala, kaj pomeni danes to cvetje, a ne? V teh novih prostorih. Torej, to sta dva triptiha. Ta prvi, pa bom rekla, bi morala najprej od sestre, ampak začnem z mojim. Slike kot knjiga, kot kakšna glasbena partitura, se vedno bere iz leve na desno. Ne? Če začnemo v levem kotu, a ne začnemo spodaj in naredimo eno obliko, a ne, kot da rože rastejo, a ne, kot da vsak čas se bo ena roža prikazala in vemo, vidimo tisto konturo, tisto linijo gor, kot roža, ki želi jeti ven iz slike, slika diha, nas spominja na argentinsko nebo. Moram povedati, da te slike so bile naslikane v Argentini pred letom dni, letom pa pol približno, a ne? So bolj figurativne, so prvotno bile pripravljene za en atri v Ljubljani pod gradom, ampak danes sem z velikim veseljem razstavljam jih tukaj. Torej, se vidi točno dva registra, spodnji je bolj svetu, zgornji je bolj močen, a ne? Ampak gibljivost teh roša, ne? Kot da bi stalno nekaj rastlo pred nami. A ne? To niso statične rože, pač pa občutek večne pomladi. In če začnemo iz leve na desno, je kot da bi linija, kontura lahko nadaljevala do druge slike, ki je, če pogledamo v sredini, a ne, od druge slike triptiha. A ne? Tukaj se povezuje, tukaj je ena določena dinamika, ponovno močne barve, močen kontrast, argentinski melos. Če bi danes kritiki kot gospod pokojni Sedej, Marjan Tršar, Mirko Jutršek, bi rekli, ta argentinski melos, ne, se pozna, se stalno pozna, ena večna pomlad, ena večna dinamika. A ne? In če gremo, dobro, mi si lahko domišljamo, da da te rože nadaljujejo, jaz če bi imela kredo, bi naredila, ampak gorje, ker so ponovno popleskani zidovi, a ne? Ampak mi si domišljamo, ne, da se to nadaljuje in zaključi v tretji sliki. In to kaj pomeni? Kaj pomeni triptih ali diptih? To pomeni povezovanje. Ne, ko človek odpre diptih, reče levo, desno, odpre triptih, levo, sredina in desno. Ne. To pomeni povezovanje. Ne. To se povezujejo slike in tako kot beremo knjigo in poslušamo glasbo, nam slike začenjajo govoriti. Zdaj bom samo na hitro se opravičujem, da se boste morali obrniti. Andrejka je naredila malo več figurativnih oblik. Delila je, bom rekla, ozadje, najprej spodnji del, se točno vidi, en argentinci bi rekli, ali pa slikari register, a ne, spodnji register bolj temen, bolj zgornji je malce manj, a ne, bolj oranžni, zeleni in rumeni. In to so šopi rož. In če bi človek, in točno se vidi nadaljevanje, mi bi lahko točno nadaljevali, a ne, kje je rumena, kje je zelena in kje je spodna barva. Te šopi rož, ki bi lahko bile marjetice ali pa tudi sončnice. Če bi mi dali prozorni papir gor, bi videli kroge in bi videli, kako se stvari premikajo iz leve na desno. A ne? Vedno se berejo slike kot knjiga in kot partiture iz leve na desno. Torej, še enkrat ponavljam. Triptih, povezava,
povezava. Današnja simbolika te povezave, mi imamo tukaj 6 slik. 5 slik so 5 kontinentov, tam se nahajajo Slovenci po svetu in naj bo ta simbolika današnja povezava z vsemi Slovenci po svetu. 6. slika, kongres domovina. Ne? Torej, močen kontrast, pomlad, pa čeprav se zuni pripravlja na jesen, mi bomo nosili pomlad. Na vseh področjih. Ne? Nov elan, pomlad, novo delo, novi prostori. Ne? In ne smemo pozabiti povezava za vse Slovence po svetu. In s tem zaključim, da ne bom predolga, pa ne bo tudi to, te rože in ta povezava v spomin vseh tistih vseh tistih članov, predsednikov Slovenskega kongresa, ki jih danes ni, ki so se že odšli in ki so toliko naredili za vse nas, vseh teh 30 let. Ne bo to v spomin in dobro v ta nov elan in želim vse dobro in upam, hvala, da ste me poslušali, pa bi še dogovorila do jutri zjutri, pa vem, da moram nekaj. Torej, hvala, ostanite zdravi. Hvala. Najlepša hvala Marjetki, da nam je približala delček svoje ustvarjalnosti in malo prikazala tudi življenjsko pot. Sedaj pa ponovno prisluhnimo Acu Biščeviču. Tam, kaj je eno polje, zeleno, nasredi tega polja je en vrtec ograjen. Po vrtu mi špancira eno dekle ajdovsko in se okolo zira, da bi videla Jezusa. Jezus je po vrtu hodu, kad je bil vrtec njegov. Eno vejco v roki nosu, kad je bi rožce sadil. Jaz nisem nobeden vrtnar, tudi rožic ne sadim, ampak to pot popravljam proti raju nebeškimu. Aj si, aj sonce, lepo sonce rumeno, kako čem jaz sijati, ko sem zmeren žalostno. Čez jutraj zgodaj vstanem, med kleta kovnejo. Čez večer pozno zajdem, se pastirčki jokajo. Po več kot 25 letih je morala Slovenska konferenca in Svetovni slovenski kongres zapustiti prostore na Cankarjevi cesti. Kar dolgo smo čakali na trajnejšo rešitev prostorskega vprašanja. V začetku junija smo se vendarle preselili v te obnovljene prostore. Za zaključek našega druženja prosim predsednika Toneta Kajzerja in Borisa Pleskoviča, da uradno odpreta nove prostore. Zdaj ste vsi vabljeni, da si prostore tudi ogledate in da še malo pokramljamo.